Lani decembra je v sodelovanju Arhiva Republike Slovenije, Zavoda Republike Slovenije za šolstvo in Parka vojaške zgodovine Pivka izšla knjiga Zbrali smo pogum, stopili smo skupaj, ki zgodovino plebiscita prikazuje na poučen in inovativen način. Avtorice Vilma Brodnik, Alenka Starman-Alič in Ana Čič si želijo, da bi služila kot poučen in atraktiven učni pripomoček za motivacijo učenja o zgodovini slovenske osamosvojitve. To je ena zadnjih aktivnosti našega projekta, ki smo ga vodile tri institucije, se pravi Park vojaške zgodovine, Pivka, v katerem se nahajamo, potem Arhiv Republike Slovenije, z katere tudi sama prihajam, ter Zavod za šolstvo. In v prvi vrsti smo nagovarjali šolajočo mladino, za njih pripravili virtualno razstavo v COVID časih in se je izkazala za odlično odločitev. Ampak vse smo pa še vedno pripadamo generaciji, kjer zelo rade v roke vzamemo knjigo. In tu je v bistvu bila ideja, da bi naš projekt zaključili, se prav v izdani knjigi, ki je tudi danes pred vami. In tako da v bistvu ideja je bila zelo spontana, prav ena tista pika na i celotnega projekta obeležitve 30. obletnice. S projektom Zbrali smo pogum organizatorji niso le obeležili 30. obletnice Slovenije, ampak je bil njihov osnovni namen učencem in dijakom približati to za našo državo tako pomembno obdobje, ter jim na ta način vzbuditi čut za domovino in pripadnost Sloveniji. Po drugi strani želijo z gradivi, ki bodo trajno dostopna na spletu, priskočiti na pomoč učiteljem in profesorjem ter jim zbranimi materiali olajšati poučevanje. Vabimo vse učitelje in šolnike, da si knjigo sami v bistvu najprej, bom rekla, preberejo, prelistajo in jo potem tudi naročijo, ne, pa jo na ta način mogoče predlagajo svojim učencem oziroma dijakom. Nekako tudi upamo, da bo knjiga, bom rekla, dopolnjevala učenje oziroma poučevanje prek te spletne razstave. Po eni strani so si spletno razstavo podobne, po drugi strani se pa tudi, bom rekla, nekako povezujejo, nadgrajujejo. Prvi del spletne razstave je razdeljen v bistvu na čas pred plebiscitom, dan plebiscita in obdobje po plebiscitu oziroma dan pred, po plebiscitu in na enak način smo razdelili v bistvu tudi knjigo, na enak način smo si tudi razdelili poglavja, ko smo pisali, ne? Torej ena je imela tisti čas pred plebiscitom, ena čas plebiscita in potem še obdobje po plebiscitu. Upamo, da bo šla knjiga po različnih kanalih, seveda se pa tukaj moram omeniti Zavod Republike Slovenije za šolstvo, ne, in našo soavtorico, ki jo danes pač ni z nami, torej Vilmo Brodnik, ki je, bom rekla, kar gonilna sila za nami in za tem projektom in tudi za nastajanjem te knjige. In tukaj ima v bistvu veliko vlogo tudi sam zavod, da bo prek svojih kanalov knjigo predstavil učiteljom in jih tudi spodbudil, da jo uporabljajo pri poučevanju oziroma pri učenju. Ne. Jaz bi dodala, da v prvi vrsti namen, bralci so se pravi šolarji in v prvi vrsti je namenjena osnovnošolski pa srednješolski mladini. Dopolnjena je tako knjiga kot virtualna razstava z vsemi učnimi materiali za učitelje, tako da učitelji res dobijo vse na pladnju, tako rekoč, ne, da lahko brez problema izpeljajo vse možne ure vezane na to tematiko. Ampak na sami mladinski knjigi založbi, ki je izdala knjigo, pa smo pa tudi, ko smo predebatirali, a ne, smo pa dejansko tudi sama knjiga, mislim, da je namenjena v vsako družino. Ne samo šolarjem, knjiga je res napisana tako in tudi sporočilo, osnovno sporočilo je, da smo prepričane, da vsaka družina bi bilo zelo, naša želja je, da bi jo imela na svoji polici, ker spodbuja in obuja spomin. Ne? Obuja spomin, da leta 90 smo znali stopiti skupaj, smo verjeli v samostojnost, smo verjeli v skupno pot in se mi zdi, da je aktualni čas je v primernem, najbolj aktualnem času tudi šla in si želimo, da bi prišla tudi do slovenskih družin. Knjiga je dopolnjena z avtorskim prispevkom dijakov gimnazije Bežigrad.
Tako da tudi na ta način mogoče je dosti blizu šolam in šolarjem, ne? In bo tudi zato malo bolj uporabno gradivo pri učenju. Ne? Dodana vrednost knjige je ravno to, ne? Da v bistvu nič ni izmišljenega. Prvič smo mi avtorice, smo vodimo v bistvu bralca skozi celotno knjigo, drugič so dijaki, ki so sami postavljali realna vprašanja, tiste, ki so, tudi, so se njim zastavljali, ko so prebirali vsebino. In tretjič je, da je zelo zanimiva, zato ker sami zgodovinski viri znajo biti suhoparni, tukaj smo jih pa združili z ilustracijami in je v bistvu ena taka kombinacija, v bistvu tudi ena novost na tržišču, ker se nam zdi, da bi znala pritegnati bralce. Tudi tiste, ki mogoče niso najbolj navdušeni nad prebiranjem tovrstne literature.